Dober dan in lepo zdrav, energijske napovedi dneva. Z vami sem Andreja Novak, sobota, 23. marec je in zanimiva sobota z Luno v Devici, ki vas bo vodila v pospravljanje, osebno nego in hujšanje. Ker je ponoči Mars prestopil v znamenje rib, kjer ga že čaka Venera, se obeta spremembe v ljubezni, saj se boste lažje sprostili v svojih osvajalskih pohodih. Vrtnarstvo je čas za korenino, za sajenje, saditev korenovk in gomoljnic, tudi za recimo saditev zgodnjega krompirja in druge tovrstne zelenjave, ki jo je dobro dodati več v prehrano. Najmočnejši vpliv boste danes čutili ovni, biki, raki, device, kozorogi in ribe. Barva dneva je magenta, ki je zdravilna za sprostitev vaše hrbtenice in celotnega občutka otrdelosti telesa. Pa lep dan!